Postojna in Vipava sta mesti s številnimi posebnostmi, zanimivostmi in kulturno-zgodovinskimi značilnostmi, ki smo jih na strokovni ekskurziji spoznavali ustvarjalci programa televizije Vaš kanal. Naša prva točka je bila Postojnska jama, ki je izredno priljubljena in obiskana. V 200 letih si je ta naravni podzemni biser ogledalo že 35 milijonov obiskovalcev. Sodi med najbolj prepoznavne turistične znamenitosti Slovenije in je eden največjih kraških spomenikov sveta. Ponuja enkratno doživetje podzemnega sveta ob pogledu na veličastne dvorane, galerije in rove. Postojnska jama je sinonim naravnega turizma v Sloveniji in vsebuje kar nekaj presežkov. Postojnska jama je odprta za turizem 200 let, se pravi najstarejša turistična jama na svetu, je največja turistična jama v Evropi, najbogatejša jama po številu jamskih živali. V Postojnski jami nenehno raziskujejo in iščejo nova doživetja. Tako so le nekaj dni pred našim obiskom odkrili. So jamari odkrili novih 800 metrov, tako da je zdaj skupna dolžina rovov v sistemu Postojnske jame 22 km. Postojnska jama slovi po množici različnih kapnikov, nad njimi so obiskovalci najbolj navdušeni. Posebno privlačne so tudi različno velike ter oblikovane podzemne dvorane. Dnevno tako v povprečju naštejejo več kot 2000 obiskovalcev. Približno mesec nazaj smo imeli tukaj 36 milijontega obiskovalca. Se pravi, 36 milijonov registriranih obiskovalcev je do sedaj obiskalo to našo lepotico. Kateri turisti pa prevladujejo? Še vedno naši sosedje, Italijani in nemško govoreči gostje. So pa v porastu trenutno tudi gostje iz Azije. Posebej izstopajoča je dvorana Cevčic, v kateri stropa visijo tanke prozorne cevčice, na kateri jo imenujejo tudi špagetna dvorana. Bela dvorana je dobila ime po izredno belih kapnikih iz čistega kalcita. Posebno doživetje je obisk koncertne dvorane in njen simbol bleščeč kapnik, visok dobrih 5 metrov, ki so ga zaradi njegove osupljive lepote poimenovali kar briljant. Prirejanje koncertov v Postojnski jami je že stoletja tradicija, saj naravno okolje same jame pričara izredno vzdušje. Najprej je tukaj narava poskrbela za to posebnost. Kapniki tukaj so popolnoma snežno beli, to pomeni, da so narejeni iz čistega apnenca brez ostalih primesi. Ker pa imamo v jami težavo z algami, smo ta del oskrbeli z LED svetilkami, ljučmi, ki to belo svetlobo še dodatno poudarijo. Posebnost Postojnske jame je tudi v tem, da na poti ogleda ne prestopimo niti ene stopnice in je tako edina jama na svetu, ki je prilagojena invalidom in majhnim otrokom. Obiskovalci, predvsem najmlajši, so najbolj navdušeni nad človeško ribico, ki buri domišljijo tudi znanstvenikom. Tako kot živijo človeške ribice, živijo tudi kapniki. Iz enega je vodič Janez izvabil čudovit zvok. Postojnska jama je navdušila tudi nas, pa čeprav je večina že videla njen podzemni svet. Verica, mnogo različnih gostov je bilo v tvoji vdaji Vaš krog. Z takšnimi in drugačnimi zgodbami so prihajali. Zanimivo pa je, da je tudi Postojnska jama ena posebna zgodba. Ti si to zgodbo verjetno danes doživela na drug način, kajti pred kar nekaj leti nazaj pa si prihajalo v Postojnsko jamo v drugačne vloge. Kako recimo je danes vse skupaj to? Res je, pred 25 leti in več sem bila veliko krat v Postojnski jami v vlogi turističnega delavca in takrat je zagotovo drugače doživljati jamo. Danes sem se prav veselila po 25 letih znova priti v Postojnsko jamo. Nekatere zadeve se spomneš, najlepših kapnikov odkriješ, veliko novih. Zdi se mi, da v Postojnsko jamo bi lahko prihajal vsak mesec, pa ti ne bi bilo dolg čas, ker bi odkril nov in nov kapnik. Tisto, kar me je pa navdušilo danes, kako lepo je urejeno, poti so obnovljene, zelo prijetno zahoditi, mislili so na invalide, mislili so na vse in resnično je Postojnska jama biser, ne samo zaradi kapnikov, ampak tudi zaradi tega, kako jo vodijo in urejajo.
Ja, moram reči, da jaz sem bil v jami na zadnje pred približno 20 leti, kaj veliko se od takrat nisem spomnil, ampak mislim, da so pa potem, ko sem prišel notri, sem še enkrat podeživel te občutke in moram reči, ja, da sem zelo navdušen nad tem, kar Postojnska jama ponuja, da je res en biser v slovenski turistični ponudbi in če potem to še združiš z dobro družbo, enkratno doživetje, ki ga velja ponoviti. Ekipa vašega kanala si je danes ogledala Postojnsko jamo z enim posebnim privilegijem. Imeli smo en tak bolj oseben, meren, intimen ogled, ker smo lahko dejansko uživali v kapljicah iz kapnikov, slišali morda tisto, kar ni moč slišati, ko recimo človek gre na ogled, ko je ogromno ljudi, ko je ogromno trušča, kar je tudi naš vodič Janez povdaril. Kako si ti doživela danes to Postojnsko jamo? Ja, res je, naša televizijska ekipa je imela danes ekskluzijo obiskati Postojnsko jamo na nek poseben način z vodičem Janezem, ki nam je povedal marsikaj, tudi več kot sicer, če bi bili v neki splošni skupini. Pravzaprav sem v tej jami najmanj enkrat na leto, običajno ob koncu leta, ko so tukaj tudi jaslice, ampak današnje doživetje v tej jami je bilo nekaj posebnega. Ta stvaritev narave je pravzaprav enkratna in vedno, ko obiščem to jamo, jo doživim posebej in vedno na drugačen način. Kako sem jo doživela danes? Morda vendarle malce drugače kot vsi ostali, kajti opazovala sem vas, moje kolege, kako so oni dojemali to, kakšni so bili njihovi občutki. In ker je ekipa vesela, ker so veseli in zadovoljni posamezniki, sem toliko bolj zadovoljna in srečna tudi jaz. Kajti bili smo drugače, blizu narave, blizu vsega tistega lepega, kar ta univerzum ustvarja in na nek način smo se, vse tako je bilo čutiti in slutiti, vsaj delno poistovetili z njo. Preden smo zapustili podzemni svet naše kraške lepotice, nam je vodnik Janez zaupal anekdoto, ki je tesno povezana z nastankom Postojnske jame. O sami jami obstaja veliko anekdot. Ena takih je, da naj bi v jami živel zmaj. Zame najlepša pa je o samem odkritju Postojnske jame. Notranje dele jame, to je tista tamle, je odkril 1818. leta domačin Luka Čeč, lahko rečemo po nesreči ali pa po sreči. Jama je bila poznana namreč že prej, vhodni del. In takrat je hotel avstrijski cesar, cesar Franc, teh prvih vhodni del jame tudi videti. Za tega cesarja so naredili, so hotel jamo pokazati še v lepši luči. Tako da je ta pogumen domačin Luka prišel do reke, prečkal reko s čovnom, se posevil po stenah tamle, s lestvami je splezil gor, da bi jamo dodatno osvetlil. Ko je prišel pa na drugo stran, je pogotovil, da se jama nadaljuje. Izginil je v te notranje dele, ostali spremljevalci so bili zelo zaskrbljeni, da se mu nekaj naredilo. Po več kot uri je prišel nazaj in skliknil ta famozni stavek Ondi so nebesa, ondi je nov svet. Vsak od nas je na svoj način doživel ta nov jamski svet. V muzeju Expo Postojnska jama Kras smo imeli priložnost na sodoben način spoznati nove vsebine, ki jih obiskovalci pri ogledu jame doslej niso spoznali. Muzej, to je naša najnovejša prireditev, Expo Postojnska jama, na katero smo zelo ponosni, odprta je šele slab mesec. Ne bi pa razvoj jam, sam Kras ne bi bil razložen na tak zelo nazoren način, tudi za otroke primeren in potem pa še delček zgodovine Postojnske jame, ki je zelo bogata, se tukaj tudi vidi. Prav, ene vrste muzej je to. Uporabili smo moderno tehniko, tako da je zelo zanimivo za otroke in tudi za starejše. Potrebujemo pa veliko časa, da vse pogledamo, da si detaljno vse preberemo najmanj eno uro. Je pa zelo, zelo lep uvod v sam ogled Postojnske jame. Postojnska jama slovi kot ena najbolj raznolikih kraških jam na svetu. Nikjer drugje ni mogoče v enem samem jamskem sistemu občudovati tako velikega števila podzemnih čudes. V Postojnski jami je skozi celo leto konstantna temperatura 9 stopinj Celzija. Izračuni pa kažejo, da bi lahko kapniki in strop v Postojnski jami se dokončno porušil in s tem bi se jama zaprla šele čez 1,5 milijona let, kar pomeni ni nevarnosti, da si ne bi mogli jame še ogledati. Iz Postojnske smo nadaljevali v Vipavsko dolino, do vasi Goče. Majhna, a posebna vas leži na vrhu enega od vipavskih gričev, obdanega z vinogradi.
Zanimivo naselje s kamnitimi hišami je bilo v goriških urbarjih prvič omenjeno leta 1376. Ulice ali gase, kot jim pravijo domačini, so tesno stisnjene in na mnogih mestih niso širše od enega metra. Na edini turistični kmetiji v vasi in Cejkotovi domačiji smo od gospodarja izvedeli, da je bilo potrebno imeti veliko poguma, da so zgodbo Vipavske doline začeli razširjati na samo njim svojstven način. To je bil resen tak del poseg vasi Goče, da smo tukaj to hišo obnovili in ohranili tako, kot je bila včasih. Kaj jaz bi rad ponudil mojim gostom to, da se vrnejo v preteklost, ko so včasih ljudje tukaj živeli. Neko mirnost, neko sproščenost, neko pozabo na vse skupaj, kar se danes odvija, nek drugi svet. Takoj, ko človek vstopi na dvorišče kmetije, zazna, da je tu doma zgodba, ki jo gospodar lepo nadgrajuje z odlično raznovrstno hrano in zvini, ki na najlepši mogoči način božajo borbončice in gosta razvajajo do te mere, da se mu v unikatnem ambientu nikamor več ne mudi. Pri Davorinu za trenutek dobiš občutek, da se je čas ustavil. Ljudje prihajajo na našo domačijo z celega sveta, na to drugačnost, moraš, da se radi vračajo in povejo prijateljem, ki so doživeli naši domačiji in tu mi daje pogum za naprej tudi z novimi projekti, za obnovo še ene hiše z apartmajmi, tako da bi ponudil gostom tudi bivanje več dni na naši domačiji. Pristnost, domačnost in tisto nekaj več smo začutili tudi mi. Saj nam je gospodar ob kosilu izredno doživeto, z kitaro v roki zaigral in zapel eno od Mlakarjevih štorij. In doživeta je tudi zgodba Cejkotove domačije. Stare fotografije so dovolj zgovorne in pokažejo, kakšen daljnosežen pogled za naprej je imel Davorinov oče, ko se mu je leta 1986 porodila ideja, kaj storiti iz stare zapuščene hiše. Študenti arhitekture so ob obisku vasi dodali svoje in vas postaja po Davorinovi zaslugi prepoznavna po vsem svetu. Očetovo idejo razvija naprej v obliki butičnega turizma in to z domačimi izdelki. Tata je bil vizionar, videl stvari daleč naprej, ne, in mi smo to kupili in ustvarili to zgodbo. Začetka tata nekaj malega in povam se skupaj se bosti v službo in ustvarjam zgodbo na naše domačije. Poleg arheoloških in kulturno-zgodovinskih znamenitosti je vas Goče posebna po podzemnih obokanih kleteh, ohranjenih je okoli 75, stare so med 350 in 700 leti. V njih je vse leto bolj ali manj stalna temperatura, zato se vino obdrži tudi v poletnem času. Davorin nam je razkazal svojo klet, jo osvetlil svečami in nam na ta način pričaral čarobnost 650 let stare kleti. Ja, tukaj zdaj se nahajamo v kleti. Vas Goče je posebna po teh kletih, res, ki jih ima 75, klet je obokana, stara na 650 let. Tako da je ta prava temperatura za sama vina, da niso prevelika nihanja, da vino odleži lahko tudi več let, da se ne pokvarja v teh sodah, ampak da je res, da je tista konstanta idealno za staranje vina. Vino iz teh kleti izžareva ljubezen in poseben odnos do domače zemlje ter priprave vina. Vas Goče je znana tudi po izjemni izvirski vodi, ki jo izpodriva nanos. Tako je v vasi kar 60 vodnjakov, iz katerih izvira voda. Pri Mesesnelovih stoji vodnjak globok 25 metrov, ki si ga delijo kar 4 domačije. V središču vasi ima posebno mesto cerkev svetega Andreja s čudovitim kamnitim portalom in zvonikom iz leta 1706. Posebnost vasi Goče so tudi kamnite postaje križevega pota. Nasploh je cela vas nekakšen preplet čudovitih zgodb in legend. Smo v Vipavski dolini, v Gočah, majhni čarobni vasici, ki je skrita, čepi in čaka obiskovalce. Kadar želimo goste še posebej pocrkljati, kadar želimo, da doživijo tisto, kar Goče nudijo, potem jih pripeljemo k Davorinu na Cejkotovo domačijo. Ob vsej pristnosti pa se domačija lahko pohvali s pomirjujočim pogledom čez vaške strehe vse do nanosa. Iz vasi Goče smo nadaljevali v upravno središče Vipavske doline, Vipavo, mimo dvorca Lantieri in čudovite vinoteke, v kateri so združene zgodbe te doline. Vinoteka Vipava je
pač narejena na osnovi Vipavske vinske ceste. V sami vinoteki najdemo preko 120 različnih vipavskih vin od 45 vinarjev. V prvi vrsti najbolj pomembna so pa ta naša avtohtona vina, se pravi Zelen, Pinela in Klarnica. V Vipavski dolini je vsega skupaj 23 različnih vinskih sort, tako da najdemo tudi vsa vina ostalih vinskih sort v naši vinoteki. Vina so v bistvu razporejena po vaseh, tako kot gre vinska cesta. Vipava je najbolj znana po vinu, zato vinoteko obišče ogromno turistov, predvsem v poletnem času. V njej pripravljajo degustacije vina, sami tudi organizirajo ogled mesta kot tudi izvira reke Vipave, ki v sebi skriva zanimivo zgodbo. Reka Vipava je edinstvena reka v slovenskem in evropskem prostoru, prav zaradi oblike njenih izvirov, kajti ima 9 stalnih izvirov. To je ena taka, bom rekla, zanimivost, kajti reke se ponavadi v takšnem obliki, v obliki delte izlivajo v morje. Reka Vipava pa izvira v takšni obliki in je ravno zaradi tega zelo zanimiva tudi za številne obiskovalce, ki si pridejo te izvire pogledati. Reka Vipava ima 9 stalnih izvirov. Ob obilnejšem deževju se število izvirov poveča in reka poplavlja. To območje imenujejo tudi male slovenske Benetke. Območje Vipave je znano tudi po čisti vodi, ki dosega prvi do drugi kakovostni razred in se lahko primerja z reko Sočo pri izviru. Naše potovanje se je zaključilo na dvorcu Zemono, kjer zadnje leta tradicionalno pripravijo festival vina in kulinarike. Na letošnjem 9. po vrsti se je predstavilo 37 vinarjev, večina iz doline, a so bila zastopana tudi druga vinorodna območja. Dejansko je nastal festival na pobudo vinarjev, ker so želeli nek festival, kjer bi se predstavili kot Vipavska dolina. Na festivalu v Ljubljani so v bistvu en majhen delež med številnimi vinarji, kjer ne pridejo do izraza in so želeli svoj festival, zato smo pač organizirali ta festival. Seveda potem s Tomažem Kavčičem se je razvila tudi kulinarika. In kaj so nam vinarji povedali o sebi? Mi se ukvarjamo pretežno z avtohtonimi sortami, vipavskimi. In tudi na festivalu, tukaj na Zemonu, okusi vipavske smo že od samega začetka, to je za skoraj 10 let zdaj. No? In moram reči, da je festival zelo dobro organiziran, no? In da tudi predstavlja res tisti, ki želi doživeti, kaj je na vipavskem najboljšega, kar se tiče vina in pa tudi kar se tiče kulinarike, je to skoraj, bi se rekla, referenca, da se obišče festival tukaj na Zemonu. No? Tako. No, danes le se predstavljamo s 3 sortami, bom rekel 2 zelo sveže sorta, 2014, to sta Zelen kot tipično vipavsko vino, ne? En roze, tudi taki lahkoten, glede na lanski letnik, lahkoten, sveže vino. No, pol imamo pa še 2 bolj resni varianti, to je ena rdeča zvrst, Karizma jo imenujemo mi pri nas, to je rdeča karizma, ki je sestavljena iz Cabernet Sauvignona, Merlota pa Barbere. Ponujemo to kot neko bolj resno, dodelano, dograjeno vino, pa eno posebno Barbero, ker je tudi značilnost Vipavske doline, ker vemo, da Barbera je prišla v Sloveniji strogo samo v Vipavsko dolino, no in to kot neko poseben letnik, ki lahko rečemo, da se zgodi lahko enkrat v karieri vinarja, ne, taka posebna Barbera selekcija. Danes se tukaj predstavljamo s 3 vini, to so Pinela letnika 2013, Zelen letnika 2013 in Kuba, to je zvrst, rdeča zvrst Merloja in Barbera letnika 2012. 3 vina in sicer naša avtohtono vipavsko sorto Zelen, eno zvrst, ki vsebuje malvazijo, rebulo, rumeni muškat in pa sam rumeni muškat, bo sladko vino. Naša družina se s tem ukvarja par stolet, prvi zapis je 400 let nazaj, je pa pred tem že gojila ljubezen do vina. Tako da tudi danes mi ne odkrivamo nič novega, probamo samo nadaljevati tisto, kar je bilo preverjeno stoj naenkrat. Tradicija. Tradicija je nekaj najlepša, kar lahko koriste vinar. Tako da vse to, kar je to noter, je odraz 10 generacij pred nami. In kakšna vrsta vina je to? To je angel. Angel je največ, kar imamo pri hiši. Je selekcija boljših sodov ob dobrih letnikah.
Danes imam s sabo penino, si iz Rozeja, Merlot v letih 2014. V drugem imam tudi Sauvignon, tak svež, maceriran zelen, ki je zgorel v lesenih sodih. Ter Merlot, ker je tudi izbor Vipavske vinske kraljice in je tudi zmal na sommelier selekcija kot najboljši Merlot v letošnjem letu. Festival je bil odlično obiskan. Odziv je iz leta v leto večji, saj je to prireditev, ki je vedno bolj prepoznavna izven meja Vipavske doline in kot taka tudi napoveduje začetek turistične sezone v tem delu Slovenije.